Aluminij, ki je prišel v prvo ligo, je igral svojo prvo domačo tekmo, tokrat proti nogometašem iz Domžal, ki so v prvem krogu zmagali v Ljubljani, v drugem pa doma izgubili proti Celju z 0:1. Tudi Aluminij je še vedno brez točke, tekma pa je bila že v 5 minuti prekinjena. Močna toča in neurje v Kidričevem je nekoliko prestavilo tekmo. No, potem se je vendarle vse skupaj nadaljevalo in nekoliko stabiliziralo. Igrišče je bilo težko in priložnosti ni bilo prav veliko. 24. minuta, prva priložnost za Domžale, poskušal je Aleksander Živec, a mimo gola. Naslednja priložnost, prav tako za goste, streljal je Matoš Imunovič, tudi on pa ni bil najbolj natančen. Njegov strel je bil tokrat prešibak za domačega vratarja Murka. Ob koncu prvega polčasa še prva priložnost za Aluminij, poskušal je bivši Domžalčan Marko Drevenšek. Tudi njegov strel pa je končal mimo gola. In še zadnja akcija prvega polčasa, priložnost za Domžale, poskušal je Jure Balkovec, a točno vratarja Murka in ostalo je 0:0. V drugem delu pa vendarle tudi nekoliko bolj aktiven začetek domačega moštva. Po prostem udarcu Režonje je Vidmar žogo izbil v kot. Sledila je izjemna obramba Murka, ki je rešil domača vrata. Tole je bil dober poskus, a ostalo je pri tistem začetnem izidu. Sledili sta dve priložnosti za domači Aluminij. Najprej je streljal Marko Drevenšek, dobra obramba Nejca Vidmarja. Potem pa še Marko Kmetec, izkušeni napadalec, ki se je sam znašel. Pred vrati je žogo slabo zadel in priložnost je splavala po vodi. Potem pa je prišla kazen, gol za Domžalčane, gneča v domačem kazenskem prostoru, zmedo pa je izkoristil Jure Balkovec, ki je popeljal Domžale v prednost in priboril verjetno 3 pomembne točke. Marko Drevenšek je bil tisti, ki je poskušal kot zadnji za domačo ekipo, vendar njegov strel je bil previsok in Domžale so zabeležile še drugo zmago v tej sezoni na gostovanjih. Aluminij pa je še drugi zapored izgubil z identičnim izidom 1:0 proti Triglavu in zdaj enako tudi proti Domžalam.